dobrodošli v bistvu letošnjem prvem webinarju z naslovom Ali je podatkovno skladišče res nepotreben, potreben korak do dobrih analiz. Z vami bova danes, moje ime je Primož in sem vodja strateških projektov pa Business Development Manager za B2BI podjetje in pa z nami še tlele en gospod Tomaž, ki je sicer tehnični direktor, zdaj bo pa kaj več povedal, kaj se skriva za to kapuco. Hvala, Primož, za povabilo ta seminar. Simbolno sem prišel s kapuco. Hotel sem samo pokazati, da mi, ki se ukvarjamo z podatkovnimi skladišči, smo ponavadi skriti v ozadju in vsi tisti, ki se tudi boste, nismo v soju žarometov, tistih, ki pripravljajo poročila, ki razlagate poročila in sem rekel, simbolno, da vemo, smo tukaj, vedno smo zadaj in poskrbimo za to, da so podatki pravi. Super, no sej, o tem se bomo tudi še pogovorila v prihodnji uri, a ne? Seveda. Drugače, tisti, ki ste dlje časa z nami in nas pogosto obiskujete, veste, da na moje mesto drugače ponavadi kolegica Tina, ki pa je zdaj vsaj za eno obdobje žezlo predala meni, tako da bom jaz v bistvu povezoval tele debate, različne, katere bomo imeli, vsaj v enem delu prihodnega leta, oziroma tega leta, kamor smo stopili. Za tiste, ki nas pa še ne poznate, pa obraza sta itak nova, ampak mogoče kakšno besedo o B2BI-ju, se pravi podjetje, ki se ukvarja z celovito vpeljavo business intelligence v podjetja, organizacije. Ukvarjamo se z razvojem podatkovnih skladišč in temo, katero v bistvu bomo tudi danes kar podrobno dotaknili. Potem imamo razvoj BI sistemov, ker gre v bistvu za vizualizacije podatkov, če temu tako rečemo. Potem kar močan segment, ki postaja čedalje bolj zanimiv, generalno tudi v svetu je napredna analitika, imamo razne napovedi, seveda zelo glasni AI, machine learning in pa Internet of Things. In pa zadnja pilula, kakor mi rečemo pri nas, je razvoj analitičnih kompetenc, kjer pa v bistvu izobražujemo na trgu podjetja, lahko pač tudi bodoče analitike in tako naprej, ali pa tudi upravljalce podatkovnih skladišč in lahko kaj pokovčamo, tudi tak webinar, BI zajtrk se nam bo čez nekaj mesecev zgodil. Veliko teh vsebin pa lahko v bistvu poiščete tudi v naših video knjižnicah, ki so dosegljive na naši spletni strani. Sicer smo ekipa 32 zaposlenih, večinoma so to analitiki in razvijalci business intelligence, pa nekaj malega teh, kateri vodimo projekte oziroma upravljamo na splošno z podjetjem. Tukaj se nas lahko tudi pogledate. Generalno pa, kakor vidite, pač imamo kar nekaj referenc od Striglava, Porscheja, recimo Špice, Medexa, A1, Intersporta in podobnih. Več o tem si lahko tudi preberete na naši spletni strani. Sicer pa evo, gremo počasi k vsebini današnjega webinarja. To se pravi, midva z Tomažem bova tako z neko, če rečem temu, preprosto debato poskušala vzpostaviti, kaj zdaj ta podatkovno skladišče sploh zares je, ga rabimo ali ga ne rabimo, nekako umestila, kam paše, in pa se malo pogovarjala o tem, kaj so neki trendi znotraj tega, mogoče kakšno provokativno vprašanje izpostavila pa odgovorila, oziroma poskušala odgovoriti. Seveda imate pa tudi vi na voljo, da postavljate vmes, če mogoče kakšna tema postane malo bolj zanimiva ali kakorkoli. Imate na vašem control panelu možnost Q&A-ja, kjer postavite vprašanje. To izrecno povem, da postavljate vprašanje v ta segment in ne v chat, ker je chat onemogočen. Tako da ta del ne morete in ga tudi ne vidimo. Preko Q&A-ja bomo pa dobivali vaše vprašanje, tako da če kakršnokoli vprašanje ga postavite, bova probala odgovoriti, če ne bova, bomo pa kasneje, če bodo zadeve toliko zanimive, da bodo dejansko za širši audience zanimive, da jih tudi izpostavimo.
Vmes vam bomo postavili eno anketo, pa bi vas tudi potem prosil, da boste vsi odgovorili na njo, da vidimo, kakšno je stanje BI-ja, pa podatkovnih skladišč, pa generalno zrelosti na tem segmentu, tudi v vašem podjetju. Ok, Tomaž, zdaj pa lahko v bistvu jaz kar predam besedo tebi, da nam najprej nasplošno malo poveš, kaj sploh je podatkovno skladišče oziroma data warehouse ali krajše DWH, kot se pogovorno največkrat potem tudi o tem pogovarjamo. Hvala, Primož. Začel sem z eno sliko, ki jo na naših webinarjih stalno srečujemo. To se pravi nek schematski pregled, kako gre za BI, kako naj bi se pripravil. In tukaj je v drugem kvadratku zapisano DWH, zajem podatkov in transformacija. Vsi poznamo zadnji del, ali ki se ukvarjate s Power BI-jem, se pravi vizualizacijski del, večinoma ga pokrivamo z Power BI-jem. Obstajamo vmes nek analitični, s katerim se bomo mogoče danes srečali, s temi kockami, ampak vsaj omenili ga bomo v enem delu. Področili se bomo pa seveda z zajemom podatkov in z warehousingom. Zdaj, poskušal sem si narediti neko tako razlago, enostavno razlago, kaj je podatkovno skladišče. Sej podatkovno skladišče morate vzeti, je naziv pobran po skladiščenju. Vsak imamo neko vizijo in idejo, kaj posamično skladišče pomeni, da nekaj hranimo, imamo neke stvari noter pospravljene. No, zdaj podatkovno skladišče sem si pa potem postavil tako nekako s takim domačim hladilnikom. Ta se mi je zdela še najbolj pametna primerjava. Mi v domači hladilnik polnimo živila, različne od sadja, iz trgovine, iz tržnice in tako naprej, in jih v ta hladilnik zlagamo. To je pomemben podatek, zakaj jih zlagamo. Jajca imamo nekje na vrhu, potem imamo neke predale za posebno zelenjavo in tako naprej. Lahko bi imeli, tukaj manjka mogoče pomemben predal za pivo, nisem ga našel na tej sliki. Ampak vse stvari so odložene tako noter, da se jih potem čim hitreje najdemo. Cilj hladilnika, urejenosti v hladilniku seveda je, da ni dolgo časa odprt, se pravi, da hitro do njega dostopno, hitro poberemo stvari in jih potem na koncu pripravljamo. In tale moj kuhar je simbolizira nekoga, ki dela ali sam zase ali pa za celo firmo, neke poročila, grafe, analize, karkoli že postavlja. Lahko je to dela v Excelu, lahko je dela v Wordu, lahko jih uporablja Power BI ali pa še kopico drugih orodij, ki omogočajo končno izvedbo. To je tako enako, kot bi rekli, da diktiramo nekomu, kaj bo skuhal, kaj bo skuhal, pove vsebina, kaj ne bo gor, s čim bo pa skuhal, imamo pa različne štedilnike, imamo električne in plinske in tako dalje. Ta analogija seveda nekaj časa zdrži, dolg časa pa ne bo zdržala, ker se v podatkovnem skladišču imamo en faktor, ki mu rečemo čas. Podatkovno skladišče se lahko zbira podatke skozi dalj časa, načeloma imamo pa v našem hladilniku podatke krajši čas oziroma živila, ker nam imajo nek rok uporabe. Podatkovno skladišče roka uporabe načeloma nima, je pa ponavadi malce omejeno s kakšnim prostorom ali pa z kakšnimi viri, in potem se stvari pač praznijo ven in jih porabljamo in uporabljamo. Izziv današnjega dne, današnjega stvari je bila sploh, ali potrebujemo zdaj to podatkovno skladišče, pa si lahko kar pomagamo s prejšnjo analogijo, pa rečemo, a potrebujemo hladilnik, ko kuhamo. Ja, v principu ne. Če imate čas, pa greste vsak dan na tržnico, pa v trgovino, potem to zložite na pult, pa to narežete, pa imate svežo, priporočeno, zdravo mediteransko prehrano, potem podatkovnega skladišča ali hladilnika niti ne potrebujemo. Če pa seveda, tako kot smo vsi, jaz sem nek kampanjski nakupovalec, grem pa enkrat na teden pobrati podatke ali pa enkrat na teden poberem v živilih, moram pa to zložiti v različne stvari v hladilnik, nekaj naročim po spletu in potem potrebujem podatkovno skladišče. Torej, prvi odgovor je, vkolikor imamo res kakšno manjši podatkovni vir, ki je enovit, naprimer en urejen ERP sistem, računovodski sistem, kadrovski, kaj podobnega, ga lahko neposredno napadete z
analitskim orodjem, ko ga danes napadamo in potem preberemo podatke. Seveda, vprašanje boste rekli, ali imam tja dostop, ne, ali imamo vsi dostop. Če gre za neko manjšo organizacijo, ki ima ali pa zelo omejen vir, pa ima samo en dostop, morda res ne potrebujete podatkovnega skladišča. Podatkovno skladišče v takem primeru je nekako odveč. V vseh drugih primerih se nam pa slej ko prej pojavi nujna potreba in želja po podatkovno skladišče, kajti podatkovno skladišče je neki vmesni zalogovnik, v katerega spravljamo podatke. Podatki se prenašajo ponavadi iz več različnih, lahko iz več virov. Jaz sem tukaj naštel recimo 2 ERP sistema, sta že razlog, zakaj imate pa 2 ERP. Ja, ali ste tako veliki, ali pa naprimer zgodovina. Imate prej en ERP sistem, računovodstvo, skladiščenje in podobno, potem preidete z novim letom na novega in je treba podatke kljub vsemu imeti. Vsi si želimo primerjave, ko se preidemo na nov ERP, na svet si ne želimo, da bi zdaj kar zadeva zginila. So stare analize, so dobri podatki, ki so spravljeni tako, da jih lahko primerjamo skozi več let, sledimo kupcu več let, poskušamo slediti njegovim navadam, skupinam kupcev, če in takem, in to seveda je naš kapital, ki ga noben način ne želimo izgubiti. Kaj delamo v tem podatkovnem skladišču? V tem podatkovnem skladišču podatke najprej ekstraktamo, transformiramo in polnimo. To je ETL proces, extract, transform ali pa transfer ali pa transformation load, kakorkoli si boste lažje zapomnili to angleško oznako. Podatke je treba včasih iz različnih virov združevati in to pomeni čiščenje. Mi imamo lahko nek vir v sistemu vmes, kjer imamo popolnoma drugačne šifre artiklov, kot jih imamo v skladiščenju, v nekem SAP-u ali pa kaj podobnega. In če hočemo to upariti, obstaja neke povezljive tabele, zato da lahko prikažete neko skupno realnost. Kakšna skupna realnost bi pa bila? V zadnjem času se ukvarjam z povezavo MES sistema. Ko vam MES sistem daje vse količine, opravljene količine, pobira senzorje z nekih proizvodnih linij, imamo razpisane delovne naloge in vse količinske, se pravi pretoke, lahko merimo, jih prikazujemo, gledamo. Potem se pa slej ko prej nekdo najde pa reče, ja, zdaj mi pa še tole v kvalificiri v denarju. Če gledamo kose, če proizvajate, neke izdelke, ki imajo različno težo, potem imamo težave. Se pravi, je skupaj imenovalec za neke analitike, ali je proizvodna več dela kot preteklo obdobje, kot lansko leto ob istem času, potem rabimo neke vrednostne podatke, da nam vsaj nekako skupaj dajo, ker seštevki količin je pač kot seštevila kruške pa jabolke. To vse počne tale naš ETL. In na koncu imamo enega uporabnika, ki to zadevo vizualizira. Tretji razlog za kaj takega je pa, ko pridemo na neke meje zmogljivosti podatkovnih virov. Kolikor imamo možnost reči neskončno močen vir, imamo tamle na voljo, pa vse prenašamo, lahko delamo po sistemu, da prenašamo vse podatke vsak dan, vsako jutro, vsako noč prenašamo vse podatke iz ERP sistema, niti z njimi ne ukvarjamo, jih niti ne inkrementalno ali postopno polnimo, samo za zadnje leto, zadnji dan ali kaj podobnega. Če pa nenadoma pridemo do problema, oziroma do primera, ko je 7x24 ur nek strežnik v rabi in v polni rabi, da gre pač za neko združbo, ki je širše geografsko razporejena, potem je treba, nimamo pravzaprav zelo veliko časa, tudi mi smo nek tak precej zoprn in tečen uporabnik. Namreč BI ali pa analitika vleče vse podatke, zelo veliko podatkov, pa jih pa nekako agregira, pa postavlja neke svoje tako imenovane metrike, se pravi neke številke, neke seštevke naredi in jih potem prikazuje. Ampak to pravzaprav zelo, zelo obremenjuje ta vir in včasih je treba ta vir reči, stop, ne bomo se šli takole, ne damo ti več možnosti, daj ti prines samo tisto, kar je novega. Seveda, vir mora biti temu prilagojen in mi moramo vedeti, kako se v samem viru spreminja. Zdaj, če se v viru
bom enostavno rekel, če vi popravljate podatke za nazaj še za januar, pa to ni primerno za sledenje, potem moramo vse podatke za celo leto prenašati naprej, ne. V računovodstvu so tisti navajeni, da obstaja kljub vsemu neko novo leto oziroma leto do marca, ko se bodo oddajali končni računi, še nekdo, pač bilance in ponovadi rečeno, bodo ti možnost popravljati nekih takih virov. In če so viri omogočajo popravke brez sledljivosti, brez tega, da bi jaz točno vedel, kaj gre inkrementalno, potem če se tacga ne morete ločiti, ampak večino virov je zdaj pravilnih, ERP sistemi so dobri, ne, se pravi računovodsko-finančni, in tega pravzaprav popravkov za nazaj ne omogočajo nekontrolirano. Seveda storno knjižbe, nove knjižbe, to pa so popravki, ki ostanejo in puščajo sled. V takem primeru pač obremenjene vire lahko inkrementalno prenašamo in zato je tudi obvezen naš sistem podatkovnega skladišča. Tole sem našel na enem predavanju, kako si pravzaprav lahko tudi razložimo in pogledamo malce z angleškimi izrazi, pa več se ETL raztegne. Imamo neko podatkovno skladišče v okvirčku. Magenta so tele 4 kvadratki, tisto, kar je del podatkovnega skladišča. Zadnji kvadratek, ko imamo tukaj surf, je pa lahko že mogoče zadnji del, ki ga bomo našli, ne, se pravi ta del, ne, je pa tisti del, ki ga lahko najdemo v 4., 3. kvadratku na začetku, ko smo rekli, imamo razne posebne oblike. Glejte, ponavljam se odprej, pa boš večkrat, v različne vire imamo, tukaj so tehnično viri navedeni, se pravi različni formati. Tam prej sem jih navajal vsebinsko, zdaj jih navajam po tehnično. Imamo razne izmenjevalne tabele, od JSON-ov do tabel z vejicam, zbirke podatkov, lahko je tudi splet tukaj, ki ni posebenega naročen, to je spet neki fajl, ki ga dobite iz nekega računa v medmrežju. Te podatke se preberejo, ne, se shranijo v prvi stopnji, praviloma jih shranimo nespremenjene. Se pravi, podatke v tej stopnji, ko pravimo, shranimo v takšni obliki, kot so bili na samem viru. Boste rekli, mogoče nepraktično, se bi v tem zadevo lahko še kaj transformirali. Pravzaprav si želimo imeti sledljivost. Ena izmed zelo pomembnih stvari pri analitiki na koncu je, da če pride do razhajanj med podatki v analitiki in v samem viru podatkov, iščemo razloge in shranjevanje osnovnih podatkov brez česarkoli nam omogoča, brez transformacij, nam omogoča, da smo zelo, bom rekel, previdni oziroma da imamo možnost za nazaj po neki taki zbirki podatkov najdeti, kakšne so razlike. Včasih lahko tudi beležimo, če smo zelo bogati, kar se tiče prostora, lahko vse te stare prenose tudi shranimo in potem lahko vidimo, ali smo bili mi tisti, ki smo podatke popravljali, ali je bil nekdo drug. Potem pride pa v delu transformacije, temle tukaj, do tistega glavnega preobrata, ko iz različnih teh virov, različnih oblik, različnih vsebinskih oblik, se pravi tehnična oblika so že v SQL strežniku tabele, tukaj pa je vsebinska transformacija, ko pa zdaj povežemo raznorodne vsebinske vire in jih ne postavljamo skupaj. Naprimer, poskušamo povezati neke obiske spletnih strani za našimi kupci, in potem seveda vidimo, da imamo na spletnih straneh veliko nedokončanih transakcij, ljudje so prišli samo do nekaj, ali pa so del enih vprašanj, kakšne naše ankete ugotovili, in vse to dela v tako imenovanem cleansing, v čiščenju podatkov. Zakaj jih očistimo? Ja, da sploh vemo, jih bomo rabili, pa ne. Takrat, kadar ne potrebujete warehouse, kot sem rekel, imamo na viru ponavadi kakšen računovodski sistem, kjer je vse urejeno. Tam ne morete vnesti v bilanco nek konto, ki ni bil prej odprt v kontnem načrtu. V nekih takih bolj svobodnih sistemih
to lahko naredite in si seveda tudi taki podatki vam nekaj pomenijo, vi že veste kot uporabniki, kaj bi z njimi počeli. Zadnja oblika je pa lahko že neposredno kocka, se pravi tabelarni strežnik, če imamo tukaj, govorimo, da kakšno tujko, kljub vsemu Primož boš dovolil, da uporabimo, tukaj uporabljamo tako imenovan RDBMS, Relational Database Management System, cel sistem, ki omogoča poleg varnosti tudi zaščito transakcij, ACID in tako naprej, dosti je za temi novimi besedami. Tukaj imamo pa en tak poseben strežnik, ki je narejen pa tako, da ko jaz želim dobiti podatke v zbirno, so že naprej pripravljeni. Predstavljamo si, tukaj SAS del poskrbi za to, da imam podatke na zelo granularnem osnovi, pa rečem, imam 10 milijonov, 100 milijonov nekih vrstic računov, ne. Tukaj imam pa možnost, da dobim seštevek v delčku sekunde, ker noben od nas ni pravzaprav zelo potrpežljiv v vizualizacijah, da bi čakal ne vem koliko časa na celo vizualizacijo. In to, kar delajo tako imenovani neki serve, neki vmesni strežniki. Ne? Okay, zdaj, če gremo še en korak naprej, no, pravzaprav mislim, da sem pa tole razložil in povedal vse, kar je nujno, in bi s tem pravzaprav mi naprimer začela najno zgodbo, ne? Najno debato. Ja, si šel kar v ene globine že, ne? Dajmo te prvo mogoče pogledati pa pri naših udeležencih, v bistvu, kje se trenutno sploh nahajajo. Tako da bom jaz zdaj začel eno anketo, pa bi vas prosil, če lahko na njo odgovorite. Zdaj bi se mogla prikazati na vaših zaslonih, pa bomo potem kasneje, ko bomo dobili vse, mislim, oziroma nekaj odgovorov, malo pokomentirali rezultate. No? Ampak, tako kot sem rekel, mislim, da si zelo lepo zadeve pač zapeljal, ampak se veš, jaz sem bolj človek poslovnega sveta, pa me pač mogoče malo bolj sintetično zdaj zanima. Ne? Se pravi, kdaj v podjetju zdaj bolj zares rabim jaz sploh podatkovno skladišče? Oziroma, a ga sploh zdaj rabim ali ga ne rabim? A veš, veliko stvari si navedel, ne? Dajmo malo ponoviti zgodbo, ne? Vkolikor imam že praviloma en sam zelo lepo urejen podatkovni vir, ki ni obremenjen, potem podatkovnega skladišča v principu ne rabim. Veliko ERP sistemov smo na začetku nadgrajevali tako, da praktično nismo delali podatkovnega skladišča. Uporabili smo včasih samo majčken transformacije, se pravi, samo tisti del, da smo majčken podatke uredili skupaj. Kaj je v tem, praktično povem zdaj, ne? Imate nek računovodski sistem, ali pa prodajni sistem, v katerem imamo račune. Vsi vemo, računi so kupenih postavk, v katerem so neki artikli, ne? Na vrh računa je pa napisan komu, ne? Kdo ga je izdal, kdaj ga je izdal, datum računa, pa pol nek mogoče še zbir DDV-ja, ki ni glih bila neka taka zgodba, ampak v principu imamo podatkovno se to razdeli na dva dela, na glave računa in na pozicije računa, ne? Items. To, ne, je mogoče dobro, se želimo, ko delamo v analitiki, ne, te podatke želimo združiti v en sam, tako imenovani fact ali tabelo dejstev. In to tabela dejstev je ena tabela dejstev, niso glave pa povezave, ker glava načeloma ni dimenzija, ampak ima samo nekatere stvari zraven, kot so datumi in podobne stvari. No? Kot sem zdaj rekel, to je medskupina. Prva zgodba je, ne potrebuješ podatkovnega skladišča, kadar bereš samo nekaj podatkov ven. Primer, glavna knjiga, vse glavne knjige, ne vem, koliko jih je še živih v Sloveniji, včasih je bilo več kot občina, ne? Zdaj imajo ponovati eno samo tabelo, na kateri so tako kot Excel, vsi podatki združeni, konto, blanih podatkov zraven, na koncu pa breme pa dobro. Saj v Sloveniji je bilo breme pa dobro, kakšen SAP pogledate, mogoče so drugačili, samo znesek. In ni bilo treba za kaj takega sploh delati podatkovnega skladišča, da ste naredili bruto bilanco in če ste še malo potrudili, pa pol malo dobili še neki IP. Ne? To je bilo brez podatkovnega skladišča. Zdaj, za nekaj, ker je na pol podatkovno
pa ni skladišče, ne, je pa to, kar sem rekel, da mi samo malo transform uporabimo, ne, da ne uporabljamo vsega skupaj, ampak se en transform. To bi ti povedal. Ne. Potem tretja stopnja pa seveda je podatkovno skladišče, imamo svoj red, imamo mir, ne motimo vira, ne gnjavamo tistih sistemov in ta zadeva nam postavlja. Sprav, če te probam razumeti s tem, ko rečeš, da ne motimo vira, ne? Dejansko, ko jaz vsakič, ko poženem neko analizo, ne, pa bi šel direkt na vir, pač te podatke črpati, bi se kaj zgodilo v tem primeru? Ja, to pomeni, seveda motiš vir v tistem trenutku, ampak zdaj, če imaš ti podatkovno skladišče, pa potem vse te stopnje, ne, potem ga motiš samo takrat enkrat, ne pa da zdaj uporabniki, recimo, da bi imel tako imen live query, ne, da živo poizveduješ, vsakič gre noter. Ne, in je zelo neprimerno, da ti recimo osvežuješ podatke. Sem imel že primer, ne, ko je direktor rekel, jaz sem bil v prejšnji firmi v Avstriji v službi, pa je bilo tako, ne, prišel sem v pisarne, pa je velika firma. Ko sem prišel v pisarne, pa so ljudje, ne vem, 10 do ure, pa so vsi samo roke na miz, pa nobeni nič tipko. Ja, kaj pa je zdaj, ne? Ja, veste, direktor, rekli ste, da se mora analitski sistem osveževati vsako uro, ko se osvežuje, mi ne moramo nič delati, ker je vse zasedeno. Ne? Tipično tako je bilo. Eno vprašanje sva dobila. Res je, pa ga bova malo kasneje odgovorila. Če se strinjaš, kaj je mogoče malo bolj primernejši tam, ko bo ta topik. Bi pa zdaj le pošeral rezultate. Hvala tistim, kateri ste odgovorili. Dobili smo kar 81% odgovorov od deležencev. In poglej, to se pravi, malo manj kot 50% najnih udeležencev že uporablja podatkovno skladišče. Nekateri imajo že data lake. Ostalo pa, ali so to neki izvozi podatkov, večina zbirke podatkov, to se pravi direkt iz ERP-ja, Accessa, da so neki računovodski prodajni sistemi, nekaj malega pa tudi ostalih. A te preseneča, glede na tvoj, rekel, dolgoletni staž na tem področju, če rečeva temu pač neko razvitost? V bistvu ne. Mi moramo tukaj paziti, pri analitiki smo se zavestno odločili, da ni skupaj 100%, če bo kdo gledal, nismo naredili to, kar je multiple choice, ne, da ne bo tukaj kakšna, zdaj smo pa spet naredili neki čarovnije, ne, smo prišli več kot 100% namenoma, ne, ker v podjetju se dogaja, ne, različne stopnje. Za neko področje imaš lahko narejeno zelo enostavno, ali pa spletni vir, ali pa kaj pobereš, ne, ali pa nek Excel, v katerega vnašaš mogoče prodajne plane, ne. In potem pa to nadgrajuješ, nekaj podatkov dobiš iz ERP-a, nekaj gre v warehouse, nekaj pa seveda tudi v podatkovno jezero. To je pa pol. Ja. Ok, zdaj pa sva eno vprašanje dobila, ki je v bistvu smiselno na tej točki in sicer se glasi. Je data warehouse smiselen, če se uporablja import podatkov v PBX in potem incremental refresh in potem enkrat dnevno po noči, ko strešniki niso obremenjeni? Ja, zadnje je smiselen. Ne? Warehouse je nedvomno smiselen, da mi delamo vedno tako, pravzaprav se izognemo v vsakem primeru, če se le da direktorju, razen če imam res omejen budžet, pa pol bi mogel človek napisati 100 disclaimerjev, da nismo garažniki, pa da smo brez podatkovnega skladišča. Ne? Refresh, seveda, ja, enkrat po noč dela se refresh. Ne? Vedno se dajmo kontra vprašati. Ne? Imamo podatke za 20 let nazaj, ne? Ali pa za 5 let, ali pa za 30, za kakorkoli. Se pravi, krat 365 dni. A nam zdaj v teh podatkih zadnji dan še kaj pomeni? Ne prav veliko dajmo te stvari narediti. Zdaj, če imate en sam vir, kot sem rekel, lahko delate tudi inkrementalni refresh, ali pa samo ponoči naredite refresh. Ker pa RBI-ju ne morete delati inkrementalnega refresha, če niste v ta dragih opcijah, pa tudi to nima smisla. Mora biti res prav velik. V tem primeru ni potrebno imeti, pa če so podatki urejeni, tudi ni potrebno imeti warehouse. Je pa boljše, da ga imaš zaradi tega. Samo bom tako rekel, paziti je vedno treba, sicer
da ne bi bili brez podatkov. Boljše včerajšnje podatke imeti v analitikah kot nobenih. Ne. Power BI je previden, strategija njegova je taka, da dokler se nova kocka ne zgenerira, stara ostane na voljo za uporabnike, ne, staro gledajo. Ne. In če se nova ne uspe zgenerirati, potem še vedno imamo včerajšnje podatke. Ne. To je treba zmeri še dodatno opcijo. Zdaj imate pa vse opcije vmes, ki nisem razlagal za warehouse. Kaj pa zdaj, če se del podatkov, recimo, da se samo proizvodnja ne uspe osvežiti? Ne? Tudi te strategije morate dobro premisliti pa pogledati. Vidim, da je tale del obremenjevanja vira kar pomembno in so dobila še eno vprašanje, in sicer tedaj prihaja iz proizvodnega podjetja, imajo samo en enoten ERP sistem, ki je obremenjen, pravi, in ali v takem primeru tudi podatkovno skladišče smiselno, ali kaj bi za tak primer rekel? Glej, nam se namreč, kaj se je zgodilo v praksi, ne bomo rekli. Mi imamo več stopenj v življenju nekega podatkovnega skladišča oziroma nekega analitskega sistema, da damo širše. Ne. Ena stopnja je razvoj, potem je produkcija, potem imamo pa nov cikel sprememb, pa tako dalje. Ne. Krožimo se. Saj veš, če analitski sistem ne spremenimo enkrat na leto, potem je nekaj narobe z nami ali analitski sistem ne uporabljamo, ne, stvari je treba šibati. Ne. Firmi morajo gledati ne KPI-je, ko nek red uredijo, se pravi, ko uredijo neko področje, grejo na drugega in je treba ščir zadevo. V takem primeru in ta pomeni stalni razvoj. Kaj pomeni stalni razvoj? Pomeni, da je nekdo dopoldne tam, se usede in dela neko analitiko, ki se pravi prenaša podatke spet v Power BI. Ne. To neizmerno obremenjuje sistem. Mi smo dostikrat govorili o tem takem sistemu, pa smo prišli tudi sami na to mino, ko smo pravzaprav zasedli. Ne. Kot eni turisti, ne, rekel eni garažniki, pa smo zasedli sistem. Ne. Nič ne dela, SQL server je zaseden, zadeva je bila ustavljena. Če imamo ločeno zbirko podatkov za warehouse, potem lahko mirno razvijamo, mirno lahko počnemo. Ne. Dajte gledati na celo zgodbo tudi skozi čas razvoja. Ne. Včasih se kompliciran sistem razvija, ne vem, tudi več mesecev. Ne. In ne morete premeniti. Ne. Ok. Se mi zdi ena pomembna tema še pri tem, da odgovoriva. Saj meni se je zgodilo en izmed dobaviteljev programske opreme. Še v prejšnjem podjetju me je neprestano prepričeval, da je DVH dejansko arhiv podatkov. Sva tle kar imela kar nekaj debat, ne, in se nisva tukaj strinjala. Kakšen je tvoj pogled? Gre za arhiv? Dajva tako postaviti. Ne. Jaz mislim, da to vprašanje zahteva nekoliko definicije, kaj si predstavljaš pod arhiv. Ne. Arhiv podatkov, imamo neke stare zbirke podatkov, mogoče iz nekega sistema za posebej potrebe analitike. Ampak to ni arhiv, ki se ga nekdo predstavlja. Mi si vedno predstavljamo arhiv dokumentov. Ne? In to DVH sigurno ni. Mi v DVH prenesemo neke podatke, ki so omejeni, ki so namenjeni strogo nekim potrebam. Zdaj ko bomo kaj naprej razlagali vprašanje naprej že o data lake in tako naprej, bomo prišli tudi na nekoliko drug koncept, ampak podatkovno skladišče, ki ga gradimo, ga vedno gradimo z namenom. Mi imamo že v viziji, kaj bomo analizirali. Mi ne vlečemo podatkovno skladišče kar vse podatke, ampak beremo samo strogo namenske, ki neki analizi neki prenesejo. Če imamo na računu, naprimer, bom pa karikiral, v ERP sistemu tip fakture, ki jo posameznemu kupcu izpišeš, ali pa barvo računa, ne, potem tega sigurno v podatkovno skladišče ne prenesemo. In če že rečemo, da tega ne prenašamo, potem arhiv za dokumente to ni. To ni arhiv dokumentnega sistema. Ne. Da ne bova, in odgovor je seveda ne. Čeprav imamo neke zgodovinske podatke skozi več let, ni pa to dokumentni arhiv. Ne. Dobro. Neke stvari so zdaj se že kar dotaknila, pa bi me zanimali, jaz sem zdaj nek direktor v
oddelku za upravljanje podatkov ali pa celo direktor podjetja, ki pa zaenkrat še podatkov ne obravnavam na način, kot sva pač povedala ali pa si na začetku tudi predstavil, ne. Kaj sploh potrebujem? Kaj potrebujem, kako lahko začnem? A je, ne vem, a se to kar vzpostavlja, kupam zdaj to nekje, na kakšen način začeti, če želim v bistvu podatkovno skladišče in urediti si podatke in tako naprej. Ja, dobro vprašanje, ne? Kako začeti, ne? Navadno, ko si kot kupec analitskega sistema, kakršenkoli kupec, ko si kvalificiran kupec, ne? Saj za neko željo in idejo, da kaj kupuješ. Najin seminar je tudi namenoma bil danes s takim naslovom. Jaz kot kupec si pravzaprav niti ne želim podatkovnega skladišča, ker to pomeni, koliko sem prej s kapuco pokazal, veliko ur dela, na koncu pa ne vem, mogoče ne priznaša na prvi pogled čisto nobenega zgodbe v analitiki. Ja, s časoma, z varnostjo, s tem, da je možno podatke seveda sploh gledati, konsolidirati skupaj iz različnih virov, ti prinese podatkovno skladišče. Podatkovno skladišče je po moje nujno, da ti nekdo, ki ti je pripravljen določeno analitiko narediti zate, ki mu verjameš, ki zna rešiti tvoj poslovni problem, ker ti imaš kot poslovni problem, ne? Tebe zdaj zanimajo različni kazalniki na področju prodaje, proizvodnje, česarkoli, in to želiš reševati. Tisti, ki ti bo počel, ti pravzaprav mora zagotoviti podatkovno skladišče. Včasih je sicer teorija drugačna, oziroma praksa tudi, lahko imaš kakšnega zunanjega, ki ti naredi samo podatkovno skladišče, potem ti zadeve nekako prestaviš, je pa vprašanje, kje je tam meja. Ali gre samo, da ti nekdo prenese podatke v tvojo neko arhivski, ne, se pravi tako imenovani pojem je tam zraven, se pravi, da bomo samo direktne preslikavo podatkov naredili iz nekega Oracla v nek drug podatkovni sistem in jih imaš ti na voljo, da potem jih povežeš, zanaliziraš. Včasih ti zna že kakšne transformacije narediti, pa reče šifre skupaj poprav, zna se ukvarjati s kakšnimi slowly changing dimensions ali počasno spremenjajočimi dimenzijami. No, mogoče je dovolj, da še to povem. Podatkovno skladišče gre skozi čas, ne. Mi gledamo in recimo, bom spet vzel račun, kupec se je iz Ljubljane preselil v Maribor, ne. In zdaj imaš možnosti, kaj to pomeni, ne. Če si ti vsa leta ga vozil pod Ljubljano in si vso realizacijo k njemu prištel, imaš ti možnost reči, ta kupec je zdaj v Mariboru, celo zgodovino pobrišem za nazaj, ne, in vse prestavim v Maribor. Ampak to pomeni, da si poročila za nazaj spremenil. Lahko, zakaj ne? Mogoče kaj takega. Naslov sigurno tega ne boš. Lažeš, pa nekdo je boljši performance. Tako je. V tem primeru to laž, ne? Razumeš, ne? So pa primeri, ko pa te pravzaprav niti ne boli kaj takega, ne? Zraven. Ali pa ukinjamo, no, recimo v primeru, ko pa ukinješ stroškovna mesta, pa jih združuješ, zakaj bi zdaj rabil do leta 23 po 30 stroškovnih mesti, oziroma prej imaš pa 4, ne? Zakaj ne bi to že za nazaj popravil, pa imaš že zdaj primerjave možne, ne? To je. Lahko pa seveda si dolžen, da te slowly changing dimension, počasne spremenjajoče dimenzije, zapakiraš v sistem in vodiš. Ampak, ne, warehousing je tukaj, ima pa zdaj nekako tako mestno vlogo. ERP sistemi imajo ponavadi samo tako, kupec ima zdaj še naslov, ker za izdajo računa, kaj me briga, ne. Mene zanima zdaj neko staro mesto, ne. Mene statistike tam navodim, nobena davkarija se s tem ne ukvarja, kot ta kupec, ok, menjava države, pustimo to zgodbo, ampak ne, nobena statistika se s tem ne ukvarja, nič ne rabim, napišem zadnje podatke in imam, ne. V analitiki, kot pa rabim, je pa ta zgodba. No, tako da, mogoče pol tvojega odgovora. Ja, pol, ko bi zdaj rad svedel drug del, kar nekaj projektov je šlo čez tvoje roke in možgane, ne. Pa me zanima, a obstajajo kakšne omejitve za implementacijo podatkovnega skladišča? A ga kdo zares ne more implementirati? Obstajajo primeri, ko si videl stvari, pa si rekel, lej, ne, to mislim, ga ne bomo, ker je nesmiselno, ker je pretežko, ne vem, konec koncev predrago. Lej, dajva mi, da malo postaviti, pa se bo postavljali. Mi imamo različne zbirke podatkov, ne, biznis, BI, ne, ali poslovne analize, ne, ponavadi delamo na zelo urejenih zbirkah podatkov.
vsaj večinoma. Ne. V takem primeru težko rečeš, da kaj ni bilo primerno, pa da podatkovnega skladišča ne bi postavil. Če imaš pa ti zbirke podatkov, ki pravzaprav nič temu ni podobno, neko klikanje po netu, nekaj, kar je neurejeno, nekaj, kar se za samom viru spreminja, ker se na vsake 3 mesece ti dodajo neke nove objekte na spletu ali kaj podobnega na neki vaši spletni strani, pa da spremljaš neko klikanje tvojih kupcev, tam se pa zvedno vprašaš, ne, a ima zdaj to kakšen poseben smisel. Ne? Podatkovno skladišče, prej, ko sem hladilnik rekel, ne, ko ti kupuješ stvari v trgovini v hladilnik, kupuješ z namenom, da veš, kaj boš na koncu dobil. Ne? In to je, podatkovno skladišče je takrat, kada ti že veš, katere podatke boš spravil, jih boš učistil do konca in na koncu analiziral. Podatkovno skladišče ne zlagaš podatke za nekaj, kar boš mogoče enkrat rabil. To temu ni namenjen, pa računajte, podatkovna skladišča so že, ne vem, na tržišču milijon let, ne, še več kot jaz že, ne, pa že jaz sem na tržišču precej let. Ne, in podatkovna skladišča nam so bili v sistemih, ko pravzaprav so bili resursi zelo skromni. So bili diski dragi, ne, so bili zelo drage spominske kapacitete, RAM za kakšno procesiranje, ne. In izhaja iz tega in ta paradigma se je od takrat samo širila, pa malo več, pa pocenila se je, pa malo več stvari je bilo dodanih, ampak od takrat je bilo. Tako da seveda obstajajo, ne. Viri, kot sem rekel, ki niso pravzaprav primerni za podatkovno skladiščenje. Kot se lahko popolnoma pravi, kakšni slikovni viri, streami, težave so recimo stream. Ne. Kaj je stream? Tokovi, ne. To je neprimerni za neposredna klasična podatkovna skladišča. To se pravi, da jaz neposredno pobiram stanje nekega mojega stroja v proizvodnji, kjer moj senzor samo javlja dela ali pa ne dela. Ne. Mene ta analitika je tistom sekundo nekdo delal ali pa ni delal, pravzaprav čez 2 leti čisto nič ne zanima me pa koliko časa je delal. Ne. In podatkovno skladišče v neposredni obliki bo nabutalo enih podatkov, enih milijon, enih vprašanj, kakšno frekvenco. Sej znamo vsi izračunati, če enkrat na sekundo odda senzor svoje stanje, pa veste, koliko jih na dan nabuta in zdaj to spravite v nek sistem. Za take primere so neprimerni, čeprav se potem zelo radikalni na kakšni kolesatор, da sem poslušal enega Nemca, ki je razlagal, da v avtomobilski industriji in tudi to tlač v podatkovno skladišče, ampak verjemite mi, človek se je precej namatral, da je to naredil. Pa mogoče bi šla malo po vrstnem redu podatkovnega skladišča, pa prej si v bistvu ful lepe sheme kazal, ne? In si tam omenil en pojem inkrementalno polnjenje. Pa ne vem, če zares vsi vemo, kaj to pomeni. A razložiš, kaj to pomeni? Zakaj je to pač pomembno pri podatkovnem skladišču? Glej, če je. Bom tako rekel, če želimo prišparati čas in pri spletnih podatkovnih skladiščih, prej smo ETL, ELT, ne, seveda lahko jih delamo on-prem, pa imamo kao zastonj resurse, ne, lahko delamo pa na spletu, recimo v Fabriku ali pa v Synapsu, ne, tam pa plačujemo po porabi delovanja strojev. Ne. Potem se nenadoma začnemo spraševati, a se da kaj v teh podatkovnih prenosih narediti, da ne bi bilo vsakič treba vsega transportirati. Če imamo mi majhen vir, pa to traja cel prenos, ne vem, 1 uro, pa včasih zgodi, za kakšne stvari traja tudi par sekund. V takem primeru tako razmišljanje ni potrebno. Preneseš pač vsak dan vse, pa te ne zanima. Če pa imaš, se pravi, take vire, komu začnete nenadoma šparati z viri, vir je tudi čas, ne? Osveževanje podatkovnega skladišča je tudi za časovno, ne, če traja dalj kot, recimo, da ga uspem ob 10 zvečer, ko gre zadnja druga izmena ven, začnem polniti, pa ga ne uspem do zjutraj napolniti, potem imam problem. Ne. V takih primerih rečem pa, kaj pa lahko naredim. Ja, najboljša zadeva je, da tam pokažem še kupček denarja, ne, evrčkov, odštejem, kupam, ne vem, neko blazno mašinerijo in ta mašinerija bo potem to naredila namesto v 12 urah, bo naredila v 1 uri to. Do neke mere se da to rešiti. Druga stvar so pa potem take nekoliko bolj pametne stvari, se pravi, so tehnične optimizacije,
in pa seveda vsebinske optimizacije prenosa. Vsebinska optimizacija prenosa pa je, da prenesem vsak dan samo tisto ali pa vsako uro samo tisto, kar je na nov prirast, ne. Tisto, kar je prelezlo zraven, ne. No, in to je tako imenovano inkrementalno polnjenje, ki ga lahko delamo na katerikoli stopnji, ne, prenosa. Okay. Da nam pa je predolg, čas nama kar teče. Ne, v bistvu je zelo v redu. Veš kaj, se veš, ne, vi tehničari vedno neke izraze uporabljate, kako mi googlamo, pa kaj zdaj to pomeni, ne. Pa že danes je tudi nekajkrat omenil, pa na shemi si imel, ne, ETL, ne. Ok, nekaj vemo o temu, spravo imamo ekstrakt, pa ti si tudi omenil, pa imamo transform, pa potem load. A razložiš, kaj še enkrat mogoče, zakaj je to res tako pomembno pri podatkovnem skladišču? Ja, pri podatkovni skladišči, no, zdaj si dva pojma navedel, extract, transform, load, pa extract, load, transform, ne. Ja, tu je pa še ena tema, ja, sem te pa malo kasneje hotel, ampak ja, ampak bova kar zraven postavila, Zdenko to že prej vprašal, 25 minut čez eno, ja. Tako, da ne bom. Pomembno je podatke, gre za pretakanje podatkov iz enega v drug sistem. Podatke pač lahko kopiramo, ne da bi se karkoli zgubili, ne, oziroma moramo tako zagotoviti, ne. Ni to tako, kot v skladišču, kaj bi jim rekel, banane kupaš, pa jih ne moreš pol malo klonirati v naslednjo stopnjo, podatke lahko kloniramo, toliko dobrih primerjavah ali pa slabih. In podatki se prenašajo in to se prenašajo, da jih ekstrahiramo, prestavimo in pripravimo za obliko. Ena izmed zelo pomembnih oblik, zmeri več uporabnikov tega, ena je samo BI analitika, ne, zmeri več uporabe bo mogoče tudi na področju umetne inteligence, da ne širim preveč na področju poslovne analitike se uporablja večinoma kakšne machine learninge, ne. Pustimo to, kar je ChatGPT, Copilot in podobne. O tem bova midva govorila v naslednjih webinarjih, danes ne, bova govorila, ne. No in zato se zdaj te stvari prenašajo. Zdaj, vprašanje seveda je bilo ELT pa ETL, ne. Čakaj, pa ELT to ni nekdo, da se nekaj zmoti. Ja, dislektik je to bil, jaz sem časih mislil, da je to dislektik, ne. Da imaš napake, včasih imam jaz take težave, ne. ELT pomeni pa, da podatke poberemo, po jih pa naložimo v neke skladišča in jih potem, ko jih potrebujemo, uporabimo. Ampak vržemo jih. Čist neurejeni so, niso transformirani nič, pač obstajajo, so v neki množici podatkov iz različnih virov in potem začnemo urejati. Tako, in vržemo jih v tako imenovane podatkovna jezera. Mogoče je tukaj izraz nekoliko, jaz bom ga namenoma radikaliziral, ne. Obstajajo, pravzaprav bolj bi mi rekli podatkovna močvirja ali pa mlake. Mlaka je premehna, ne, bajer. Zakaj? Zato, ker vsi si predstavljamo eno super jezero nekje na planini, ki vidimo zadnjo travico zrači čiste vode, noben problem, vse vemo, kaj v tem jezeru je, ne, ali pa te, ne. V principu se pa podatkovna jezera podatki not nabutajo, noben ne ve, kaj je v teh podatkih. Domišljamo si, da vemo, ko jih pa potrebujemo, pa imamo pa to čiščenje, ne, imamo pol na koncu transform in potem jih uporabljamo. Zakaj se to danes uporablja? Ja, prvič, ker imamo tako imenovan pojem big data ali veliko podatkov, pa malo časa. Podatke butamo, ne. Kdo je prvi začel s tem? Ja, po moje NSA, pa tele ameriške agencije, ne, pa Kitajci, ne. Ja, oni so vse streamali, vse veš, tiste stare zgodbice, ki se je streamal internet, ki so zaobrnili cel washingtonski internet, pa so šli čez Kitajsko, ne, nekaj časa, ne vem, koliko časa je to teklo, pred časom, no, to so vse nekam shranjevali, no, in to je bilo v nek data lake, ne, ta se podatke buta, število podatkov, kaj boš, ali boš rabo, jih ne boš, bo že polukron to, ne.
National Security to si to lahko prvošil, ker so imeli neizmerne budžete in so potem seveda za nazaj biti pametni pri 11. septembru, da bi seveda lahko preprečili, ker so bile komunikacije že znane in tako dalje. Da teh teorij raznih, ki so že imeli teorije zarote, ne ponavljam, ampak tehnologija pa je od tam, ne? In butaš podatke in ti samo zbiraš jih, ti senzori od nekaj mečejo. In razlika od tega warehouse, kjer imamo nad podatke urejene, primerne za uporabo, ne, ki so že zlati moji podatki, ne, beremo jih, ne, imamo v Lakeu pravzaprav vse skupaj nametano. Okay. Tam ni nobenih pravic, ne, da ne bo rekla, tam se samo butajo podatki noter. Okay. Veliko vprašanj mi porajaš, no, pa mislim, da je eno pomembno. Mi, da se zdaj v podatkovni skladišči pogovarjala, zdaj si začel omenjati močverja, jezera, ne. Mislim, prihajajo nove tehnologije, tudi eno izmed vprašanja noter, če lahko malo več poveva o Data Lakeu, pa bova tle odgovorila na način, da ok, več o tem se bomo pogovarjali na naslednjem webinarju, ne. Ampak vsem, a lahko eno ločnico se naredimo, kdaj Data Lake, pa kdaj podatkovno skladišče? Moj pogled na skozi ves čas je, če že poznamo področje uporabe naših podatkov, to je en vidik, ni edini. Ja, če poznamo področje uporabe v analitiki, potem bomo delali podatkovno skladišče. In seveda, če imamo, ne, kadar imamo zdaj težave s pravicami, ko moramo zdaj temu uporabnikom nekom dati pravice, nekomu ne. Imamo razne vrste podatkov, v takem primeru jaz pravim, če ni predrago urejati podatke sproti, oziroma potem naredimo tako, ker nam pri analitiki bistveno pošparamo s časom. Če uporabljamo podatkovno skladišče. Še eno stvar, ne, obstaja Data Lakehouse. Kaj vam misliš, da je to? Rajš ne gremo gibati. Daily. Po eni strani imaš Data Lake, po drugi strani imaš Warehouse. Če to zmržeš skupaj, imaš pa Lakehouse. Okay. Ampak dajva temu reči teasera, prav? Dajva temu teaser reči, pa bomo naslednjič malo več povedali. Nekatere lastnosti vtaknemo seveda v enega in drugega, ja. Ok, ker čas leti, pa se mi zdi, da če najne poslušalce v bistvu to zanima, daj odgovori na to vprašanje. To se pravi, katera ETL, ELT orodja uporabljamo, mogoče kakšno izkušnjo priporočilo na to temo. Ja, kaj mi počnemo? Mi smo Microsoftov okolje, pač na vseh okoljih ne moreš biti. In uporabljamo, največ smo začeli z SQL strežnikom, s SSIS na SQL strežniku. To se pravi tisto, kar pravimo za podatkovno skladišče, kar je on-prem. Za transformacijo uporabljamo lahko tako imenovane Integration Services ali SQL Server Integration Services, to je en add-on v SQL-u, ali pa, če je strežnik, ki tega nima, ker seveda nekateri so pa mečkani, pa reče, bomo šparali, pa nimamo, uporabljate pa seveda Python, ne, za take transfere. No in ko ste enkrat se naučili s Pythonom stvari delati, pobirati iz raznih virov, je precej normalen korak, da najamete resurse, kot jih mi najamamo v Azure, kjer imamo pa zdaj na voljo Azure SQL Server, ne, ga uporabljamo normalno, se pravi samo nekaj, kar nimamo generično, kar nimamo lokalno, se pravi ne kupimo kot tako. Azure SQL Server je relativno pocen storitev v oblaku. Seveda ni tako pocen, kot če imate že vse doma, pa boste rekli, ja, se lahko to vse z garaže vzamemo. Druga stvar, ki uporabljamo, je Synapse. Synapse je cela zgodba transformacij, ki uporablja za nekaj svojih rešitev, kot je iz prejšnjih rešitev, kaj se vem, bilo neke modeli za prenašanje podatkov, rabite Wizardek, pa vam sam klik-klak, naredite par klikov, pa prenesete podatkov z enega vira v neko skladišče, ne. Tretja stvar je v Synapseu, ki je mogoče dobra, ne, uporabljamo pa seveda tudi enako, Python kot posebej, ne. Notepad, ne. Notepad napišeš v skripto, ko imaš, ne vem, en kompliciran primer, pa kad ti pride en tak JSON, ki je trikrat zazankan, ne, ki je v vsem JSONu, od podatkov o kupcu, od podatkov o artiklov, podatkov o računih in tako dalje, moraš ne trikrat skozi vrteti, v takem primeru uporabljamo potem Python in to je to. In seveda v zadnjem času, ko so vse skupaj to združili v Fabric, ne,
ko so ne vem, ali so raztegnili Power BI ali pa so se skupaj naredili en tak skupen suite, ne. Uporabljamo tudi Fabric orodja, kjer pa lahko tudi uporabljate za stream analitiko tako imenovan Custom Query Language. Ena dobra stvar pri vseh teh zadevah je, SQL language z nekimi svojimi posebnostmi, dialekti je dostopen tudi tukaj, ne, in v vseh teh orodjih, čeprav nimamo prave SQL baze zadaj. Se pravi, Synapse, Fabric, on-prem, SQL server, on-prem Analytics server, se pravi ostalimi orodji, SSAS, ne, to je tisto, kar šibamo. SSAS nisem prej omenil, to je zadnja stopnja, analitični strežnik, ki ga tudi lahko. Kar hitro teče tale čas, Tomaž, ampak mislim, da en odgovor moramo še dati najnim poslušalcem. In sicer, zdaj si že veliko omenil v bistvu pojme, ki so povezani s cloud rešitvami, ne? Vemo pa, da obstajajo on-prem rešitve. A obstaja neka ločnica, kdaj je smiselno iti v en konc, v drug konc, a lahko kakšen nasvet damo našim poslušalcem? Ja, jaz bom tako rekel, dostikrat je bilo vprašanje, vi ste odpor proti cloudu, ne? Bom s tem začel namenoma, ne. Zelo. Ja, grejo naši podatki gor, se bo marsikaj zgodilo, sem imel primere, ko se je marsikaj zgodilo lokalno, ne? Ko jim je v lokalni strežnik udarili, pa so kriptirali, pa so bitcoinčke zbirali, pa so podatke prestavili, se pravi security, ne. Drugo vprašanje je, ali lahko od tistih, ki so zelo paranoični, ne, ali v cloudu lahko zaščitim podatke? Ja, ne, načeloma z velikimi sodnimi odločbami in tako naprej bi se dal verjetno do vaših podatkov prideti, ampak mora biti že precej debel razlog, ne. Precej hitreje, kasneje prideš do Microsoftovega clouda ali pa do AWS-ja ali pa ne vem, katerega koli velikih cloudov, težje, kot pa prideš do nekih lokalnih strežnikov ali pa strežnikov, ki so tam, ne. Če vas ta nelegalno zanima na tem področju, to je tudi išče včasih, ne, dajmo reči, ne, tudi to vprašanje, ne. Zdaj pa tako, če je na voljo strežnik, nek zbirko podatkov, SQL ali pa kakršenkoli, ne, se SQL ni samo Microsoft SQL, ampak RDBMS sistem, imate Oracle, saj so tudi druge rešitve na tem področju, mi zagovorijo v eni, ne. Teh rešitev bom jih večkrat omenila pol. Potem, jaz ko vzameš, so podatki kar tukaj, ne. Strežnik imamo kapacitet tukaj in če rečete, da se večino stvari dela po noč, pa da se samo produkcija čez dan, ne, potem si niti ne konkurirate. Delate v tistem času, ko je strežnik ste kupili, v tistem času delate, ko ni nobenega gor, ne, noben ERP sistem ne bremeni, se te dela po noč, ne, in se skupaj polni in potem v takem primeru ni razloga, ne. Ko pa morate nenadoma kupovati storitve in ko vas pride prvo vprašanje ja, zdaj pa kakšen strežnik pa rabimo, ne, koliko pa rama rabimo, koliko rabimo pa tega, koliko korov, kakšne kore, ne. Na temu se pa izognete, no, jaz potem seveda analitiki, ki smo previdni, pa tehniki vedno vprašamo, kaj boš pa delo gor, ne? Koliko boš pa vrtel podatkov, kaj boš vrtel, ne vem, 2 gigapenta podatkov, ne vem, koliko vrstic, koliko milijonov vrstic bomo tole na dan prenašali, ne? In pa, ko to poveš, ja, ampak čez 1 leto ali ma računamo, da bomo šli pa še s prodajo, začeli bomo s financami, pa z ostalimi, ne? Pa povejva, kakšen strežnik. No, ta prednost pa je seveda v oblaku, kot je premalo, rečeš klik, ne. Zmeri večkrat se uporabljaš, rečeš, zdaj ga bom pa ustavil, ne. Zdaj lahko določen servis ustaviš. Bom uporabil samo 8 ur na dan, ne. In to ti nekako prišpara tudi celo zgodbo, ne. Sej, če ga pa ne ustavljaš, pa ne porabljaš, pa profitirajo pa Microsoft in tisti, ki ponujajo strežnike, pa oni namesto tebe to delajo, ne. Oni resurse premikajo po omrežju, ne. Torej, odgovor je, če se ne zmisliš, pa če se nimate nekoga administratorja, ki se bo zafrkaval za update SQL serverja, pa za ostale stvari, a je to res treba, je pravzaprav prihodnost, po moje, je v oblaku, se pa seveda v Sloveniji zelo še držimo tega, da je
da je tako imenovan za računovodski CAPEX pa OPEX uporabil, ne. To boš pa ti vedel, kaj boš ti razlagal, če bo treba. Ja, ne, ampak v principu eno je lastništvo, eno je pa najem, ne. To sta dva različna v bilancah, ne. Če ste pripravljeni na to, da uporabljate svoje storitve in najemate, kot najemamo milijone stvari, potem gre, je pa seveda to želja naših providerjev, da ne kupijo, ampak da oni stalne prilive dobivajo, ne. Spet, tako da je ta objektivnost tukaj malo zabrisana. Ja, mislim, jaz bi drugače pri tem delu še izpostavil en del, ki je, če imaš on-prem rešitev, moraš malo poskrbeti tudi za disaster recovery, ne. Se pravi, so pol podvojene, mogoče je fajn, da imaš to nekje druge shranjeno, ne, v tem primeru, ko si v cloudu, pač podatki so nekje in zagotovljeno ravno to, tudi če ne vem, kva pogori, je to na parih lokacijah, ne. Tam, kjer so podatki res, če rečem temu bogastvo, ne, je verjetno tudi mogoče smiselno razmišljati v tej smeri, da se ti ne ukvarjaš zdaj s tem, a imaš poskrbljeno za duplikate, nimaš, ne, in se v bistvu lahko sem preseliš računalnik in boš že priješ v bistvu v okolje in lahko delaš. Ja. Zelo pametno, da prihajaš pač iz corporate sveta, kjer razmišljajo, ne. Vedno se vprašajte, ko postavljate sisteme, koliko časa sem pa lahko brez podatkov, ne. Jaz sem lahko en teden brez podatkov. Server bo odletel, ne, vse podatki stane, imam backup, vse narejen, serverje ni, ne. A te zdaj en teden brez podatkov, koliko se bo nažal zaradi tega? Ja, pa načeloma si vedno up to date z novimi tehnologijami, ne. Oni so odgovorni, pač tam, kjer dejansko hostaš, ne, so odgovorni, da te v bistvu dviguje na verzijo, da bo pač zadeva delovala, ne. Ker investicije, ki si bil ravno prej pri CAPEX-u, OPEX-u, ne, so kar velike v infrastrukturo, ne. Da tle je en del v bistvu tudi vage, ne. Okej, zdaj v bistvu so čez čas, vidim, da deležnici še kar ostajajo, jaz bi se vam drugače zahvalil. Dve vprašanje bova še odprla, zahvalil bi se vam, da ste se udeležili za danes, in absolutno dobrodošli tudi naslednjič, no. Tisti, kateri morate iti, ker verjetno imate kakšne sestanke na uro. Jaz bi te pa, Tomaž, vseeno malo naprej povprašal in sicer, okej, a veš, omenil si, okej, saj so že obstajali podatkovna skladišča pač včasih, ne. Jaz sem pa v situaciji, okej, obstajajo cloudi, imam staro tehnologijo, kaj zdaj s tem, ali ono ugasnem, se splača zdaj to zmigrirati, ali raje dvigujem tehnologijo, ki smo se že prej pogovarjali o investicijah, kaj tle priporočam? Ali ostane tam, pa v bistvu je to, a veš, na dolgi rok pa imeti to še 10 let, vse podatki bodo tam živeli? A imaš kakšno misel tukaj, no? Še eno kapital imaš, ne, poleg CAPEX-a, OPEX-a, ne. To je človeški kapital, ne. Vse take stvari, ne, so tehniki, so tisti in inženirji, ne, ki morajo poznati tehnologije in se zgodijo, ne. In temu primerno včasih praviš, bomo še 2 leti, dokler Janez ne gre v penzijo, ne. Tole vzdrževali pa bomo pa nekako zamenjali, ne. Nove tehnologije, svetovni trend, zaradi denarja, ki je skrit ali pa zaradi česarkoli drugega, gre v te tehnologije v oblaku, ne. In najemati nove kadre, če je bilo včasih to tako, bomo šli pač malo v oblak, pa bomo kakšno virtualko prinesli v oblak, ne, to je bilo tako na pol, zdaj so pa storitve, ne. SaaS paradigma, ne, software as a service, ne, product as a service, ne, to so nove paradigme in prihajajo tudi novi ljudje z novim kapitalom, ki bodo želeli, verjetno bo šole so šle v to smer, ne, in bodo se s časom se bo to premaknilo in ne pozabiti poleg tehnologije, te škatle verjetno ne bo prav pametno nastavljati. Vedno se pa jaz bolj zelo bojim, ne, kaj pa če bo tam crkljeno, ne, kaj pa če bo vojna, kaj pa če bo kaj pa če ne bo elektrike, ne, kaj pa če ne bo interneta. Nehimo, ne, kaj pa če bo atomska bomba padla, jaz mislim, da... Okej, ampak čeprav razumem, ker si odgovoril, tako kakor v temi, ko se pogovarjamo o oblaku, se pravi, si načeloma za, da se zmigrira, tudi pač, dajmo reči temu neka zgodovina, katero pač dejansko stranke potrebujejo, v novo in tam gradi nova analitika, če to prav razumem. Primož, kot vidim, posebej, ko nam je prineslo leto 2023, z ChatGPT-jem, z temi modeli, ne, jezikovni, velikimi jezikovnimi modeli,
ki jih implementiramo v okolja, kot so tudi, ne vem, Copilot, ne. In to, kar je zdaj tudi v BI-ju, tudi v enem bodočih webinarjev bomo o tem govorili, kako lahko postavite. So to tehnologije, ki jih ne boš več mogel imeti na lokalnem okolju. Enostavno jaz ne verjamem, lahko si v teoriji lahko narediš, sem gledal sistem, si lahko ChatGPT model brez pameti nastaviš na v svojem lokalnem on-prem serverje, ampak verjemi, da to je nekaj mesecev dela in da sploh prideš do okolja in potem to narediš, to se pravi ni praktično nemogoče za neke take slovenske razmere, razen če bi imel res blazen case. Varovanje podatkov in podobnega. Ne. Torej, tehnologije, ki prihajajo, bomo lažje aplicirali, če bomo šli na nove. Tako je, so v oblaku. Na podatkovnem skladišču. So v oblaku, ne bojo jih podvajali. Ko glih omenjaš nove tehnologije, pa imamo pa tle različne providerje, prej si omenil, v redu, mi smo Microsoft vrst, ne? Ampak imaš Oracle, Microsoft, IBM, pa imaš Snowflake tam tehnologijo, odprtokodne sisteme, ne? Vsak nekaj svojega ponuja. Kako se znotraj tega sploh odločati? Kako bi ti razmišljal? V katero smeriti? Dajmo pomagati mogoče nekim odločevalcem. Kaj so tisti parametri, ki vplivajo na odločitev, po tvojem mnenju? Ja, mislim, dajva tako postaviti, začnemo z odprtokodnimi pa z rešitvami, ki so prišle zraven, ne. Vse, kar se dogaja naprej in bo mogoče tema naslednjič, oziroma bolj gotovo te naslednjič, so rešitve na področju data lake-a. Se pravi, takrat, kadar imaš zelo veliko njih podatkov in jih potem rabiš občasno resurse. To so vse tehnologije, ki jih je Microsoft adaptiral v svoj Azure in prihajajo iz odprtokodnega sveta. Paradigma, pa je bom omenil, Fabric, se pravi ne Fabric, da tkanine, ampak to je Data Fabric, ni izmišljotina oziroma pogruntavščina Microsofta, ampak greste na stran, pa napišete Data Fabric, pa se bo postavil, takoj se bo IBM prijavil, ki vam bo razložil, kaj je ta paradigma in tako dalje postavlja, se pravi, jih je milijon takšnih. Jaz mislim, da za te ETL procese, če uporabljamo, glavna stvar je seveda Python. Python spet ni izmišljentina oziroma pogruntavščina Microsofta in ne verjamem, da si bo naredil zdaj še en jezik, tako je podobnega, ko smo prišli, pa smo C# izumili, zato da ni bila Java, ampak si bil neka podlink ali pa verzija C#, ki se je razvijala po svoje. Tako ne verjamem, da se bo tukaj Python, ki je odprtokodni, karkoli prestavil in vse te tehnologije pač podpirajo. SQL Server kot jezik gre. Pogledati je vedno treba, v katerem ekosistemu živite, kje imate podatke na voljo in potem pogledati, a se da tam kaj na pametno narediti, pa seveda oceniti, ali ta tvoj ponudnik, naprimer Oracle je močen ponudnik, prvič, ali ti ustreza tehnološko, ali je dosti dober, in drugič, znanja, ali imaš lastna hiša, ima znanja, ali ne, in tretjič potem cenovno, to ni, navsezadnje ni, ni tak zgodba, IBM ima milijon rešitev, ampak veste, zdaj eni boste rekli, so dragi, eni so poceni, kaj svem, težko to oceniš, takole na pavšal, čez prst. Se pravi, pogledati tehnologije, pogledati znanja, ki so na voljo, pripravljenost ljudi, da bojo ta znanja osvojili, ali pa ljudi, ki jih lahko kupite na trgu in temu primerno se prilagoditi. Pa verjetno tudi en del, nekega pogleda v prihodnost, kaj obljubljajo, kaj se naj bi se noter delalo, kakšna bo integracija sistema in tako naprej. To mislim, da tudi pomembno. Sploh, kako imate kakšne robne, mehne stvari. Ampak, veste, pri mehnih stvarih je tako primož, kot je, tako, kot je bil Bitcoini. Začetka smo se vsi norca delali iz tega, pa na koncu je pa iz tega nekaj ratali. Milijon tehnologije danes. Sej mogoče pa podobna stvar je bila Snowflake ali pa podobnega. Veliki Oracle je rekel Snowflakeu, da ga namara. Ja, drži. Pa vidiš, kaj je ratali iz njega. Te prehodi se bodo pa tudi skozi dogajali in bo zaradi tega zanimivo. Tako da, nekako zgleda, da tole podatkovno skladiščenje bo zanimivo tudi še v prihodnje.
In tem ne zmanjka, tudi nama ne, sva jih hotela še kar nekaj odpreti, ampak zdaj smo pa kar konkretno čez čas. Tako da v bistvu, Tomaž, hvala ti za današnji pogovor. Hvala vsem, kateri ste se tega udeležili, ali pa če poslušate kasneje. Kar imamo mi za konec je nekaj čisto splošnih obvestil, ki so vezane na naše podjetje. Morda ste slišali, morda ne, sprav Google Analitika kot takšna, mislim, da se je Universe imenovala, se z 1. julijem letošnjega leta ugaša, to se pravi, te podatki ne bodo več dostopni. In mi smo nekako snovali neke rešitve, kako pomagati podjetjem tudi na tem koncu, tako da nas lahko kontaktirate, vam bomo z veseljem pomagali, da bodo te podatki, če so vam pomembni, tudi nekako ostali še z vami in boste lahko do njih dostopali. Potem druga tema, katera se zelo čedalje več omenja in postaja vroča, če temu tako rečem, je ESG, ne? Se pravi, to so ta trajnostna poročila, ker poročamo okoljskih, družbenih, popravljalskih nekih kazalnikih in bo to treba tudi, v bistvu bodo podjetja obvezana poročati. Tudi na tem segmentu v bistvu imamo sogovornike, tako da vam z veseljem pomagamo. Če želite, seveda pokličete, kontaktirate, pa vam bomo na tem segmentu z veseljem pomagali. Drugače pa malo napovedi za naprej, se pravi v februarju sva že obljubljala, nekak teaser je vmes naredila, jaz mislim, da bo to tudi ena izmed zanimivih debat, ker je v bistvu to nekaj najnovejšega, kar je trenutno, ne, v tem svetu, ki sva se ga danes začela dotikati, pa se je začel odpirati, ne. To se pravi webinar na temo Fabrika. A ga sploh potrebujem? Slišal sem za njega, ne, ti si zdaj omenjal neke že izraze, pa bova to malo bolj konkretizirala. In pol kasneje bo sledila v bistvu konkretnejša delavnica na temo, ko bomo pa malo predstavili arhitekture pa komponente Fabrika. To se pravi najprej splošno, potem bomo šli pa malo bolj v drobovje in še kasneje konec leta prav konkretno, temu izobraževanje, šola, ko bomo pa delavnico naredili tudi pri nas, ne. Potem v aprilu sledi BI zajtrk, to je tradicionalno, ste se tega udeležili, se redno udeležujete, tako da tudi na to povabljeni. In pa seveda vse skozi imamo odprte akademije, ena ali dve, ker lahko pač vi, vaši sodelavci, pridete in pač pridobite kaj znanja, novosti, nekaj tudi tega, kar so se danes s Tomažem pogovorila. Današnji webinar in vsi webinarji do danes so dosegljivi v naši videoknjižnici na naši spletni strani, kjer so pa tudi Power BI delavnice, razni tutoriali, dobre prakse in vse to si lahko tam tudi ogledate. Seveda pa dobrodošli, če imate kakšne izzive, z veseljem se odzovemo na njih. Na spletni strani imate obrazec, lahko pišete, lahko nas kontaktirate, imamo naše kontaktne podatke objavljene, tako da z veseljem pomagamo pri vaših izzivih. Tako da tole je nekako to, kar so mi s Tomažem za danes pripravila. Hvala še enkrat vsem, kateri ste ostali tudi 15 minut dlje. In upam, da se vidimo v februarju, ne. Tomaž, tebi pa še enkrat hvala, no. Mislim, da si bil kar izčrpen, pa zanimive informacije se dal, ker imaš kar nekaj pedigreja tle za sabo, ne. Hvala, Primož, hvala vsem poslušalcem, pa se bo naslednjič potrudila, da vse mičkam bolj držala roka, ne. Lepo bodite, živjo. Enako živjo.